On je izjavil, da je sam povedal svoje iskreno mnenje in da veliko ljudi ne pove svojega iskrenega mnenja, bla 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 bla. V glavnem, tudi mi punce smo bile na velikih podcastih, smo dale razne intervjuje, razne izjave in so nas tudi spraševali glede mnenja, glede islamskega moškega in mislim, da nobena ni niti podobno kaj te grdega komentirala za njega, ko je on komentiral za nas, pa ne samo za nas, tudi za vse druge punce, ko jih je komentiral. Tudi tam, ko bi lahko kaj povedle, nismo, smo raje zadržali za sebe, oziroma sem jaz delala izjave. Jaz sem probala izpostaviti res tiste lepe stvari. Tisti grdih sem se nekako izognala, oziroma sem jih povedala na lep način, ker ja, vse se da povedati na nek lep, spoštljiv način. Ampak to, da se pač komentira vizualno žensk, to sploh ne bo vedla, da Pop TV, zdaj ko iščete drugega sanskega moškega, nekega moškega, ko bo pač karakterno sanski, čeprav to je tudi tekana. Ampak ja, poiščete moškega, ko bo znal spoštovati ženske, ko se bo znal obnašati, ko bo spoštljiv, ko bo iskren, ko bo vljuden, ko bo empatičen. V glavnem izjavo je tudi, da on vse pove v obraz in da bi vse to, kar je povedal v tistem videu, povedal tudi vsem puncem v obraz. No ja, smo videli v oddaji Islamski moški, kako je on vse povedal v obraz. Bil je do vseh sladek, vse so mu bile lepe, vse so mu bile prijazne, toliko tem. Jaz mislim, da on zdaj res dokaz tega, da ne moreš dolgo glumiti, kar nisi, da slej ko prej se pač pokažeš v pravi luči. In ja, to je zdaj pač pravi dokaz tega. Jaz iskreno, ko sem videla, da je pač posnel storije, sem imela še malo upanja, da se je mogoče opravičil, pa že to ne bi opravičilo tega, kar je izjavil, kak je ene. Ampak ne, on je iskal razloge, da opraviči to, da on ima prav, ker on lahko reče, kar mu paše. Ne moreš pač. Kdo si ti, resno? Kdo si ti? Dej se bo tole ful grdo slišalo, ampak da je to moj otrok, pa da moj otrok komentira ženske na tak način, pa mene bi sramblo. Mene bi sramblo. Punce, prosim, ne se primerjati z drugimi. Vse smo lepe, vse smo hude. Ja, to je to.